Spoštovani, danes bomo izžrebali glavnega dobitnika decembrske novoletne nagradne križanke, ki se je nahajala v glasilu Slovenske demokratske stranke. Na glavnem tajništvu se vsem, ki ste nam poslali izpolnjeno nagradno križanko, iskreno zahvaljujemo. No pa poglejmo, kdo bo srečna dobitnica ali dobitnik glavne nagrade, in sicer tabličnega računalnika. Takole bomo pogledali, kakšen je odgovor, in sicer odgovor na novoletne nagradne križanke, zmagali bomo, je pravilen, glavno nagrado pa dobi gospa Irena Horvat iz Brilejeve ulice v Ljubljani. Srečni nagrajenki, iskreno čestitamo. Pa še komisijo, prosim, če preveri.